delnico pri Celju. Tako da te šole bodo tekmovale v Kisli župi, tam okoli 12 razglasimo rezultate. Seveda bomo potem Kisla župa tudi na voljo. Županu in doktorju Gustavu Ipavcu zmeti zlato uro. To je bilo tukaj že pred 2 leti, če se prav spomnim, in še vedno nimam te ure in jo hočem nazaj. Se prav, da sploh ne veste, kdaj pa kako? Ja, od takrat ne vem, kdaj se je to zgodilo. Tako je. Ker nimam ure. Drugič, pri šentjurskem fajmuštru, pri fajmuštru, si je izposodil zlati kelih. Tudi se na redke piše, če je bilo v jem vin ali pa voda. Sem kupila, da bom vsaj imela, pa tudi tobak bom sama obdržala. Pa ti moški, vse obljubijo, bolj pa ni nič. Thank you.